Torej, mogoče za začetek v tej sezoni za vami 4 tekme, 4 zmage, verjetno si boljše popotnice za nedeljsko tekmo ne bi mogli želeti. Ja, vsekakor je štart zelo obetaven. Nekako smo si želeli takšnega štarta, želeli smo najboljše, kaj je možno. Ujeli smo teh 12 točk, je zelo pomembno za naprej. In pred vsako tekmo je dosti boljše priti kot zmagovalec v naslednjo tekmo, kot pa drugače. Tako da smo zelo veseli tega štarta. Tekma z Nafto v Pomurju, Mura Nafta velja za neko prav posebno tekmo, neki El Clasico pomurski. Se na to tekmo mogoče za to pripravljate kaj posebej? Mi vsako tekmo, katera je pred nami, jemljemo enako resno, ne glede na nasprotnika. Kar se tiče pa samega derbija, po mojem mnenju je to drugi največji slovenski derbi za Maribor Olimpijo in že po številu gledalcev, po tradiciji, katera je z vsakim klubom, enostavno en praznik nogometa, katerega si pri Pomurju vsekakor zasluži. Z Nafto ste se spopadli že takrat, ko ste prvič vodili na Muro. Takrat ste zabeležili, če se ne motim, 2 zmagi in 1 remi. Verjetno si takšen trend, pozitiven trend želite tudi zdaj? Vsekakor, pozitivnost v naših razmišljanjih je vedno tista, katera nas vodi. Kar je bilo toliko let nazaj, ne razmišljamo, enostavno časi so se spremenili. Rang tekmovanja je drugačen, fanti so drugačni. Mi gledamo tekma, ki nam pride v nedeljo, kot eno zelo, zelo pomembno srečanje, v katerem želimo pokazati svoj maksimum. Vse kaže, da bo v nedeljo v Lendavi tudi veliko domačih murinih navijačev. Bo mogoče za to igralcem lažje ali pa težje? Poglejte, na vsakem gostovanju imamo svoje Black Gringose, kateri nas spodbujajo in so dejansko naš 12. gledalec. Verjamem, da zaradi bližine Lendave bo večje število gledalcev se odpravilo v Lendavo in to je za nas privilegij. Vsekakor 12 igralcev potrebujemo, ko sem že ne vem kolikokrat izpostavil, ampak obenem je pa to tudi ena obveza, da smo maksimalni, da smo pripravljeni osredotočeni na tekmo, ki nas čaka. Torej, 4 tekme so že za vami, če malo pogledate, kje so še rezerve ekipe? Rezerve so v vsakem primeru, vsak dan, na vsaki tekmi. Vsak igralec, ki se zadovolji za trenutnim stanjem, ne glede, da kako visoko je prišel, pomeni, začne stagnirati. Mi smo pa tisti, kateri smo zelo ambiciozni, želimo vsaki dan napredovati. Mura je v lanski sezoni ravno po tistih težavah z Nafto zašla v neke težave. So zaradi tega igralci mogoče kaj pod pritiskom, oziroma so psihično pripravljeni na nedeljsko tekmo? V sami tekmi oziroma v samem tistem dogajanju meni ni bilo zraven, tudi struktura igralcev se je dokaj spremenila, rang tekmovanja, tako že predejal, je drugačen, je višji. Na to nekakor mi ne polagamo pozornosti, je pa verjetno za marsikoga od gledalcev, ki to spremlja, nekakšno razmišljam v tej smeri, ampak mi smo zatočeni samo na tekmo, ki nas čaka in kaj je bilo prej, se ne ukvarjamo. Še zadnje vprašanje, kljub temu, da bo Nafta domačin na nedeljski tekmi, pa nekako Mura velja za nekega favorita. Bo to za igralce nek pritisk ali pa mogoče dodatna motivacija? Če bo to pritisk, potem nismo na pravem mestu. Za vse nas govorim, ne govorim samo za igralce, tako za klub kot strokovno vodstvo, za vse skupaj, ki delujemo v tej Muri. Mura je v tem trenutku ena ekipa, katera želi napredovati, katera želi zmagovati. Kar se tiče samega favorita v derbijih, pa ne glede na rang tekmovanja, v katerem se najdeta kluba Nafta in Mura, je vedno derbi. Tako da nikak v nobenem trenutku ne razmišljamo o temu, da bi bili mi nesporni favoriti. Pričakujemo eno težko tekmo, eno zelo motivirano Nafto, katera je nekolikrat pokazala, da je kvalitetna ekipa in mi smo tisti, na kateri se bomo na to zelo, zelo dobro pripravili in pripravljeni pričakali tole tekmo.